Verjameš v ljubezen na prvi pogled? Valjda. Verjameš v sorodne duše? Ja. V horoskop? Na, odvisen od tedna. O vsem tem smo govorili z glasbeniki, ki že tako ali tako veljajo za romantične duše. Brez ljubezni ne bi bilo pesmi, melodij in besedil. Kaj pa ljubezen na prvi pogled? A še kdo verjame vanjo? Ni se mi še zgodila, sem pa veliko tem slišal. V resnici se pa tega malo bojim, no, če te čisto pravic povem. Ljubezen je kot pesem, razlaga romantični Jože Potrebuješ, ki je avtor številnih nežnih in z ljubeznijo prežetih skladb. Nastaja in, je, in postaja del tebe, ker te na prvi pogled pa to se mi zdi, da se vse toliko prehitel zgodi, jaz imam pa rad proces. Meni je proces ena bistvenih stvari, tudi zbliževanja ljudi, tudi zaljubljanje, ne tako, da je na hitrico, ampak meni je tudi to luštno. Ljubezen na prvi pogled naj bi čisto zares obstajala. Močan stimulator ljubezni in naklonjenosti pa je očesni stik. Ko nekoga gledamo v oči, njegovo telo začne proizvajati feniletamine, ki lahko povzročijo, da se ta oseba zaljubi. Mogoče obstaja, da malo dokako to močno kemijo. Jaz drugače nisem nikoli doživela. Jaz sem vedno mogla nekako spoznati človeka, pa nekaj doživeti njim, pa se je razvila taka močna ljubezen. Bom verjel, ko se to zgodi. Aha, ok, torej se še ni zgodil. Kaj pa recimo, kakšne sorodne duše? Ja, definitivno. Jaz to, v to verjamem, ker se mi zdi, da ne vem, z enimi ljudmi se kar takoj povežeš, pokonektaš, pa ni nujno zdaj na ljubezenski ravni, lahko tudi sam tako kot kolegi. Tako da ja, se mi zdi, da imamo vsi neke sorodne duše. Tako da, ja, so. Res je, so. In res je, ne najdemo jih samo v intimnem odnosu, ampak tudi med prijatelji in sorodniki. Jaz imam med mojim prijateljem ogromno sorodnih duš. Tudi moj samo je men čist pisan na dušo, tako da po moje je več le teh. Če nam v ljubezni ne gre najbolje, pa se velikokrat zatečemo v horoskop, kjer iščemo rešitev. Upamo, da bo čim prej pisalo, da bomo kmalu našli svojo sorodno dušo. Mladi Tilen Lotrič verjame v to, da je rojen v najlepšem horoskopskem znamenju. Ja, jaz sem srečen, sem rojen v najlepšem horoskopu pod tem osončjem. In to je? To je vodnar, to je zelo lep horoskop, umetniška duša, prijazni ljudje, odprti ljudje. V zadnjem času se Jasmina s tem ukvarja nekoliko bolj poglobljeno oziroma je nad astrologijo navdušena in rada prebere kakšno besedo o tem. Ja, mislim, mogoče ta čist običajen dnevni horoskop mi je mogoče malo brezvezan, drugače pa verjamem v astrologijo, v vpliv planetov na nas. Že če sam pogledamo, da lahko Luna v bistvu dvigne vodo, mi pa smo večina iz vode, tako da nekaj mora biti na tem. Resnično je tisto, v kar verjameš. Pa naj bo to ljubezen, horoskop, astrologija ali zaljubljenost. Prvi vtis. Vse to so lepe stvari, ki nam ali krajšajo prosti čas ali polepšajo življenje. Zato naj jih bo čim več.